Na svetu lepše rožce ni, kot je ta vinska trta. Po zimi spi, spomlad cveti, jesen nam vince daje. Saj druge rožce tu cveto, pa tega ne stori. Kod je slavilna samota, ki nas je napojila. Otrokom sladko grozjega, Božema dobro vino. Za vsakega veseljemo, zato jo vsi častimo. O hribčih je nasajena, od sončka obsijana, od hlebiča obrezana, od Jezusa darvana. Od hlebiča obrezana, od Jezusa darvana. Sein Lied über die vielseitige Weinrebe.